krščanski demokrati, lepo pozdravljeni. Lepo je danes biti tukaj z vami, z ljudmi, s katerimi imamo skupne vrednote. Predvsem pa imamo skupno temeljno vrednoto in to je družina. Družina je danes ogrožena že vseh strani. Zaposlenost staršev, nepredvidljivi delovni čas. Vsi se izgovarjamo na pomanjkanje časa. Družinske večere in pogovore izpodriva televizija. Vse prevečkrat pa opuščamo tudi skupno obede in molitev. Miza v naših družinah prevečkrat sameva. Priča je odtujenim odnosom družinskih članov. In danes nam hoče manjšina kar preko spremembe zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerij vsiliti svoj način življenja in svoj pogled na družino. Še več, družino želijo uničiti in ponižati. Zato vemo, kako bomo decembra glasovali. Ob razmišljanju na današnji kongres, ob tem, kaj naj vam povem, ob vsem tem dogajanju v Sloveniji, v Evropi, so me preplavljala čustva, ki so se umirila in strnila ob pripovedi gospoda Lojzeta Kozarja, mlajšega duhovnika v Odrancih Prekmurju. Mogoče jo nekateri poznate, pa bi jo vseeno želela deliti z vami. Nekoč je živel kralj, ki je želel spremeniti svet. V njegovem kraljestvu ni bilo lahko živeti, saj je izdajal čudne ukaze. Z njimi je vznemirjal ljudi in jim oteževal življenje. Nekega dne je izdal ukaz, da morajo biti ob določeni uri vsi ljudje pred televizijskimi sprejemniki, poslušati morajo njegove nagovore in vsem, kar se dogaja v kraljestvu. Tako so ljudje ob določeni uri sedeli pred televizijskimi sprejemniki, negibno gledali televizijo in niso imeli časa drug za drugega. Drugi izdan ukaz tega kralja je bil, ko je ugotovil, da je škoda časa za nakupovanje med tednom. Uzakonil je, da mora biti med tednom trgovine zaprte in da se lahko nakupovanje izvaja samo ob sobotah in nedeljah. V trgovinah se je gnetlo ljudi, nihče ni več praznoval nedelje. Tretji ukaz je ukazal staršem, da starši ne smejo navajati otrok k delu. Otroci ne smejo pomagati pri hišnih opravilih in pomagati na polju. Seveda so bili otroci veseli, so zaploskali, starši pa so bili tiho in jezni. Četrti ukaz je veljal mladim, ki so si želeli ustvariti družino. Odpravljeni so bili poročni obredi, prav tako prstani, skupno fotografiranje, čestitke. Vsak je lahko živel kjerkoli in odšel, kadar je želel k drugemu in drugam. Peti ukaz je veljal starim, bolnim in onemoglim. Da ne bi ovirali mladih ljudi pri delu, je uzakonil, da se zgradijo zanje velike hiše in se jih tja preseli. Šesti ukaz je bil, da se umirati ne sme doma. Zato so zgradili bolnišnice in posebne ustanove. Tam so bili skriti pred sorodniki in smrt je bil namen izriniti iz našega življenja. Zamislil si je še sedmi ukaz. Iz svojih src je bilo potrebno izbrisati vsako hrepenenje po nebu, po stvareh, ki se ne vidijo, ki niso konkretne in ki ne prinašajo dobička. Kraljevi ukazi so prihajali do vseh ljudi in jih spreminjali. Spreminjali so se posamezniki, skupnosti, družine so se razbijale. A v oddaljenem kraju kraljestva je živela družina, ki ni upoštevala kraljevih ukazov. Družina je pekla kruh in ga delila ljudem. Ob prvem kraljevem ukazu se je družina lotila peke kruha.
Oče je pripravil drva, mati umesila testo, otroci so pripravili košarce za testo, babica je z rožnim vencem blagoslavljala delo in dedek je pazil na ogenj peči. Pečeni kruh je oče razrezal na veliko kosov. To je kruh resnice. Spoštljivo ga zaužite, zberite se za mizo, glejte drug drugega in pogovarjajte se. Odkrivajte v drug drugemu bogastvo, ki je v vas. Po drugem kraljevem ukazu so pekli kruh. Spet so vsi sodelovali in ga delili ljudem. To je kruh počitka, kruh nedelje, ki je nedotakljiva. Ni vam potrebno hoditi v trgovino. Najpomembnejših stvari, kot so razumevanje, prijateljstvo, mir in strpnost, ne morete kupiti, a ravno to najbolj potrebujete. Naslednjič so pekli kruh za mlade, delili so ga in govorili, jejte kruh ljubezni in zvestobe, jejte kruh odgovornosti, človek težko živi brez opore, obredi, navade so opora, okvir, ki zagotavlja prihodnost. Nato je družina pripravila kruh za stare in onemogle. To je kruh spoštovanja, sočutja, v obilju ga zaužite. Stari in onemogli ljudje so bogastvo, so dar. Prisluhnite jim, razdajajte se, pomagajte jim. Naslednji kruh je bil kruh upanja, kruh poguma. Ne bojte se smrti, ne bojte se umiranja. Z ljubeznijo spremljajte svoje najbližje, svoje domače, tudi ob iztekanju življenja. Pozabili pa niso tudi na kruh prebujanja upanja. Prebujanje čustev za vse tisto, kar se ne vidi, a je del našega življenja. Delili so kruh in govorili, jejte ta kruh, da boste zagledali stvari, ki se ne vidijo in ne slišijo. Tako je družina pekla kruh in ga delila. Veliko kruha. Kraljestvo živi naprej. Kralj še vedno izdaja nove ukaze in spreminja svoje kraljestvo, a družina še vedno peče kruh in ga deli. Zato se družina nadaljuje, zato se življenje nadaljuje. Zato, moji dragi krščanski demokrati, poklicani smo, da to tradicijo z veseljem nadaljujemo tudi mi in jo prinašamo na naše potomce, za naše naslednje rodove. Skrb, ki jo imamo v Novi Sloveniji do družin, okolja in kmetijstva, pravosodja, gospodarstva in polpretekle zgodovine izvira iz našega temeljnega programa. Temu sledimo in se trudimo, ko iščemo resnico in najboljše rešitve za državljanke in državljane. Naša skrb je še posebej namenjena družinskim kmetijam, kjer se je skozi stoletja oblikovala ne samo naša narodna zavest, temveč tudi naša kultura, naš jezik in krščanska vera. Slovenske kmetije so bile od nekdaj temelj slovenskega naroda. Svojo pozornost usmerjamo tudi k slovenskim gozdovom. To je premoženje vseh nas in ne dovolimo, da bi si to narodno bogastvo razdelile nekatere stranke, da bi zadovoljile svoje apetite. Gozdovi so kapital vseh nas in zato je potrebno odgovorno upravljanje. Kaj se je z njimi dogajalo 25 let? Sedaj pa želijo poleg državnega podjetja za gozdove uzakoniti še državna poroštva. Krščanski demokrati temu odločno nasprotujemo. V Novi Sloveniji ne bomo dovolili, da se na račun ene ali dveh strank povečuje tveganje zadolževanja na račun naših otrok in vnukov. Tega je bilo dovolj že s TEŠ6, z dokapitalizacijo bank, DUTB in ostalim državnim premoženjem. Še vedno tajkuni niso vrnili denarja in niso za zapahi. Nam je res postalo že vseeno? Ne. Mi vztrajamo, da se poišče odgovorne in da ti končno enkrat odgovarjajo.
Zato, dragi moji krščanski demokrati, podpirajmo resnico. To je edina pot do vrednot, ki bodo bogatile življenje naših otrok. Bog vas živi.